kako bi zdaj jaz preko spletnih virov našla definicijo o plastiki, o mikroplastiki, kako bi našla povezavo. In moram reči, da je danes na voljo res ogromno informacij. In sem želela preko spleta ugotoviti oziroma najti najpogostejše zadetke definicije same plastike. Jaz verjamem, da ste vsi na predhodnem predavanju definicijo dodobra spoznali in jaz upam, da vam bo tudi v takšni obliki ostala v spominu. Prav tako vas mogoče še na tem mestu pozovem, da se potem tudi kasneje še mogoče obrnete na našo spletno stran oziroma to učno platformo, kjer bodo te informacije še vedno na voljo. Vsekakor pa sem definicijo plastike poleg slovarja slovenskega knjižnega jezika kot dijakinja poiskala še na Wikipediji in na Googlovem spletišču, ki se mi zdi, da je dosti pogosto za to, bom rekla, to populacijo. Hkrati sem pa poiskala definicijo tudi mogoče na bolj specializirani spletni strani, Plastic Science, in kaj lahko v bistvu vidimo, da so, bom rekla, te definicije ali pa opisov se malo med seboj razlikujejo, so podobne v splošnem, vendar ne vse tako zelo eksaktne, kot smo plastiko definirali mi danes. In zato mogoče na tem mestu še en tak nasvet, da ko iščemo informacije, se res poslužujemo tistih najbolj relevantnih virov, lahko so to spletne strani različnih agencij, uradnih organov, tudi kakšnih šol. Tako da, ja. Vrnila bi se mogoče tudi na tole tabelo. Zdaj smo tole tabelo ste videli na začetku, zdajle vmes ste kar precej informacij pridobili glede samih polimernih materialov. In tukaj lahko še enkrat ponovimo, da danes, pa tudi še pogledamo 11 let nazaj, so najpogosteje uporabljeni polimerni materiali poliolefini, to so polipropileni, polietilen, ki ga tukaj tudi vidite, ki je lahko prisoten v različnih gostotah, kot je bilo tudi predhodno že povedano. Zdaj, plastika smo tudi povedali, da je lahko razvrščena glede na različne ključne značilnosti, ki so pomembne na eni strani za proizvodnjo, za zasnovo izdelka, tudi za njeno končno uporabo. In tam na prejšnjem predavanju smo videli, da se lahko na osnovi fizikalno-kemijskih lastnosti tudi ločijo v termoplaste in pa termosete. In mogoče me lahko tukaj, Irena, tudi vi še dopolnite, se mi zdi tudi zelo zanimiva informacija, da termoplasti so tisti materiali, pri katerih, ki so, bom rekla, na nek način jih lahko reverzibilno preoblikujemo, kar pomeni, da jih pri segrevanju na primer sestalijo in jih lahko po hlajenju sestrdijo, kar pomeni, da jih lahko teoretično neomejeno dolgo časa ponovno uporabljamo. Medtem ko termoseti so pa tista družina polimernih materialov, ki se pri segrevanju kemično spremenijo do te mere, da jih ni možno potem reverzibilno pretvoriti in pa ponovno v takšni obliki uporabiti. Ja, tako da tukaj sem mogoče potem samo želela še povedati, da v teh najbolj pogosteje uporabljenih polimernih materialov, ki jih mi srečamo v vsakdanjem življenju, v povprečnem vsakdanjem življenju, je na primer 15%, tako sem tudi ocenila, termosetov, sicer imamo pa res večino termoplaste, ki imajo, rekli, res dolgo življenjsko dobo.